Okučnice 2015 prinaša je tudi letos bilo zanimivega. Na 30 in več stojnicah lahko vidite izdelke, ki so nastali na kmetijah z dopolnilno dejavnostjo, potem izdelki umetnostne obrti, izdelki iz medu in čebelarski pridelki. Skratka, da se veliko videti. Poleg teh se predstavljajo tudi osnovne šole s svojimi izdelki in seveda tudi s kulturnim programom. Med drugim smo razglasili tudi najboljšo akcijo Najlepše rože 2015, ki jo že več let organizirata Šentjurčan, lokalni časopis Šentjurčan in pa vrtnarija Valner, vrtnarstvo Valner. Med drugim so se tri ekipe pomerile v kuhanju bučne juhe. Letos je bilo bučam naklonjeno leto. Lani smo imeli malce manj uspeha pri tem, kajti bilo je slabo leto in so buče zgnile. Letos pa so obiskovalci prinesli v ocenjevanje težke buče, zanimive buče, najmanjšo bučo, najdaljšo bučo in seveda smo tudi tem podelili priznanja. Tudi letos smo pričakovali, da se nam bodo pridružili gostje iz Kikinde, torej iz Srbije, tako kot so se nam vse leta doslej, žal zaradi določenih zapletov teh gostov ni. Prišli pa so gostje iz Štrigove in Marije Bistrice, ki se delujejo skupaj z Ljudsko univerzo v projektu Rok 4 in predstavljajo kulturno dediščino stare obrti, ki spet jih oživljajo. Takole moram reči, 9 let ni mala doba, veselimo se jubilejnega 10. leta, jubilejnih 10. bučnic. V rokavu imamo še kar nekaj adutov, verjamem, da se bomo skupaj potrudili, tako z razstavljavci in obiskovalci ter gosti, kajti brez vseh teh bučnic enostavno ni.